Jaz sem izbral za začetek tega našega pogovora sliko Tita z kraljico Elizabeto. Ona je bila pri nas na obisku, na uradnem obisku oktobra 1972, prav v tistih dneh, ko je Tito obglavil srbsko vodstvo, srbsko partijo in vlado, Latinko Perović in Nikezića. Kraljica je takrat baje rekla, če je ta človek mehanik, jaz nisem angliška kraljica. In je bila gotovo prav, zaradi tega, ker Tito se je znal obnašati. In se je v svojem dolgem življenju dosti tudi naučil seveda. Jaz sem se spraševal, kako je pravzaprav mogoče, da en fantič iz Kupis, Zagorja, kaj pomeni Zagorja, Zagorami, iz Kumrovca, kako da se tak fantič lahko povzpne, kako se je pač on povzpel. Mislim, da je delno to bilo odvisno pač od njegove notranje narave, njegove nadarjenosti in tudi bi rekel časih lepnosti, zdaj, ker je bil faktično od samega začetka časih lepen. Obenem pa seveda tudi zaradi življenjskih okoliščin, v katerih se je znašel in te so bile vsekako zelo zanimive. Recimo, če začnemo prav, kar se tiče njegovega šlifa, njegovega načina nastopanja in obnašanja, bi rekel, da je bilo zelo pomembno dejstvo, da je on bil v habsburški vojski in da je absolviral tečaj za podoficirje. In vi veste, da ti tečaji v Habsburški monarhiji so bili resni. In so te mlade ljudi marsikaj navadili, poleg tega tudi, kako je treba sedeti pri mizi. Tako da je začetek, ja bi rekel, tega njegovega uspona, kar se tiče obnašanja, lepega vedenja, po mojem tam. Potem je pa še en drugi aspekt, ki je pa manj znan in upam, da se ne boste škandalizirali, ampak
V 30-ih letih, ko je bil Tito okoli po svetu v ilegali na Dunaju in tako dalje, vse na Dunaju, je bila ena grofica. Ena grofica, ena graška grofica, ki je imela rada mlade revolucionarje. In jih je, jim je dala, jim je dajala prenočišče. Ti mladi revolucionari do nje so bili tako, bi rekel, brezobzirni, da so jo imenovali Partaj Štrozak. A že možete, da prevedem? Partaj Štrozak, pomeni slamnja, partijska slamnjača. Ampak vendarna grofica. In meni se zdi, da ti mladi revolucionari so se od nje dosti navadili, kako je treba se obnašati. Je pa treba seveda reči, da je Tito, recimo, kje se je on naučil igrati na klavir? Tito se je naučil igrati na klavir, ko je bil v ruskem ujetništvu. Tam, vi veste, da je bil zelo hodovanjen, je okreval eno celo leto. Je bilo treba, da je koliko toliko se postavil na noge. In tam sta bili dve punci, dve mladi punci, ki sta prihajali k tem ujetnikom, sta jim prinašali knjige, pač kakorkoli pomagali. Tita sta vabili tudi domov in sta ga učili igrati na klavir. Tako da je znal tudi to. Bil je tudi imeniten plesalec in jaz mislim, da je višek njegovega socialnega življenja bil takrat, v tem trenutku, ko je bila kraljica tukaj, ko je povabil kraljico, da zaplešeta skupaj valček. Po mojem je tukaj dosegel on, ker je bil malo znobističen. Je bil malo znobističen. Je dosegel višek, bi rekel, svojega uspona. No, imam tudi to lepo fotografijo, recimo, ki je zelo zanimiva, ker vidimo tudi Jovanko in tole princeso Ano, ampak veste, ne bom se dosti držal teh fotografij zaradi tega, ker jih je tudi preveč in bi se vse skupaj zavleklo. To je njegov dom. Seveda, tako, kako so ga nališpali pozdneje, ne, to je bila ena revna bajta, v kateri niso živeli oni sami. Sta bi dve družine. Je bila razdaljena na dvoje, tako da si lahko predstavljate, v kakšnih razmerah so živeli. To je pač začetek njegovega dela. Je pa treba reči, Tito v prvi svetovni vojni, je pa treba reči seveda, da Tito v bistvu kot mehanik, kot kovač ali kakoli, nikoli ni dosti delo. Zdaj tega, ker je najprej on, to je bil v vojski, potem je padel v ujetništvo. V času ujetništva je sicer se prostovoljno ponudil, da se zaposli in se je tudi zaposlil. Na to se je vrnil v domovino in začel politično in tudi sindikalno se angažirati. In od leta 1928 dalje, ko je postal tajnik najpomembnejše jugoslovanske partijske organizacije v Zagrebu, on v kakšno delavnico ni stopil nikoli več. Tako da jaz imam tukaj tole njegovo fotografijo, a bi vi rekli, da je to en delavc? Ne. Jaz v svojih knjigi pravim, je bolj podoben enemu mlademu univerzitetnemu asistentu, kaj takšnega. Zdaj, ker praktično je bil partijski funkcionar. Partijski funkcionar z vsemi pozitivnimi in z vsemi negativnimi platmi tega poklica. Z ene strani je treba reči, da je kominterna bila ena izredno zanimiva združba. A veste, kateri je bil jezik, najbolj razširjen jezik v kominternu, v Moskvi? To ni bila ruščina, to je bila nemščina. Nemščina je bila. Zdaj tega, ker kominterna kot internacionalna
organizacija vseh komunističnih partij sveta je imela med svojimi funkcionarji izredno dosti Nemcev in dosti kvalitetnih ljudi. In kar je tudi po mojem zelo zanimivo, je, da je ta komentarna zaobjemala cel svet. Tam se je diskutiralo o vsem. Se je diskutiralo o razmerah na Kitajskem, o borbi južnoafriških delavcev, o situaciji v Latinski Ameriki in seveda o razmerah v Evropi. Tako da je to bil en milje, ki je z intelektualnega zornega kota brez dvoma dal izredno dosti. Ampak z druge strani pa seveda je bil to en milje, kjer je NKVD v bistvu imel škarje plato. In ti nisi mogel biti noter, ne da bi sodeloval z NKVD. Je en zanimiv podatek, ki ga verjetno ne poznate, ampak kako je prišel Tito leta 1935 v Moskvo, v njegovi biografiji piše, so ga poslali za 14 dni v en sanatorij. Na Krim ali kamorkoli. Na počitnice. Zelo verjetno pa je, da so ga poslali v Ljubljanko. Zakaj? Zaradi tega, ker so ga tam morali nekako pretipati in ugotoviti, če je primeren za sodelovanje z tajnimi službami. In to je bil tisti senatorij, kjer je bil Tito 14 dni, se je vrnil seveda uspešno, je ta izpit uspešno naredil in je od tistega trenutka dalje očitno sodeloval z ruskimi tajnimi službami. Sedaj, kako daleč je šel, je težko reči. Jaz moram reči, da sem dal njegova poročila, ker veste, ti ljudje so morali stalno pisati karakteristike o svojih prijateljih in tovariših. Torej, jaz sem bral ta njegova poročila. Iz teh poročil bi človek rekel, da ni nikoga tako zatožil, da bi ga spravil, recimo, v nesrečo. Je sicer povedal marsikaj, je tudi pač rekel, da ima to hibo, on ima ono hibo, s tem ne bi hotel sodelovati ali kakorkoli, ampak da bi šel tako daleč, da bi skušal nekoga uničiti, in to bi bilo zelo enostavno, bi bilo zato se da reče, da je trockist. In tega jaz nisem opazil. Čeprav nekateri, ki se bavijo za Titom, tale Srb, Pero, Simič, poznate verjetno, pa tisti naš tam iz Celovca, ki je psiholog, nisem spomnil. Ajdec. Kako? Ajdec. Ja. Oni pravijo sebe, da Tito je na debelo vajal in šel tako rekoč preko trupe, da pride na oblast. Jaz kot pravim mislim, da ne, ampak da je bil pa seveda upet v ta mehanizem, o tem ne more biti nobenega dvoma, da je, to smo že povedali, da je bil leta 1936 v Španiji, ko je izbruhnila, ali 37, ko je izbruhnila španska državljanska vojna, čeprav o tem ni hotel nikoli pripovedovati. To poglavje njegove zgodovine je eno izmed najbolj tajnih. Nikoli tega povedal, kako in kaj, čeprav so namigi, in jaz stoco povem, da je bil v Španiji, koliko je bil seveda zapleten v tiste notranje boje, do katerih je prišlo v Španiji med trockisti in komunisti in komunistična partija Jugoslavije je takrat praktično bila skoraj izbrisana, je bila na strašno slabem glasu. Tega vam ne moram povedati zaradi tega, ker ni jasno, ukoliko nimamo dokumentov. In veste, zakaj nimamo dokumentov? Zaradi tega, ker Rusi so dali marsikaj na razpolago.
so dali na razpolago dokumente, gradivo, ki je v arhivih Kominterne. Niso pa dali na razpolago dokumentov, ki so v arhivih tajnih služb. In dokler ne bomo imeli dostopa do teh dosjejev, vse resnice, ampak ne samo o Titu, na splošno o komunističnem gibanju v 20. in 30. letih in med vojno, ne bomo imeli. Tako da je torej to poglavje njegovega življenja zelo vprašljivo. Je pa vsekakor res, da je Tito v bistvu preživel to krizo, v kateri se je znašla komunistična partija Jugoslavije, ki je bila tako huda, da jo je Kominterna hotela izničiti, jo je hotela ukiniti, je preživel kot edini, v katerega so v Moskvi še drgali. In so ga prav zaradi tega imenovali za generalnega tajnika komunistične partije Jugoslavije. In pri čemer je treba reči, da je on to partijo ustvaril na novo. On je zbral okrog sebe eno skupinico mladih, talentiranih ljudi, ki vsi poznate, Žilas, Lankovič, Rekardel, Ivo Lolariba in še drugi, in je v bistvu do vseh ostalih, do vseh tistih, ki so bili v partiji prej, je imel eno negativno stališče. In vsi ti so končali tako ali drugače slabo. Začenši z našim kuharjem, Prežihovim Volanc. Prežihov Volanc je imel v partiji, v tistem, v 36. 37. eno veliko vlogo. On je bil On je vodil partijsko, sem videl knjigarno v Parizu, ki je bil center partijskega delovanja za te Jugoslovane. No, kako je on končal? On je končal v nemilosti. Ampak je imel še srečo, zato je drugi so končali še slabše. Začel si z Hebrangom, ki so ga ubili, in z Žujovičem, ki so ga leta 1948 zaprli in predstavljate si, so ga držali v samici dve leti, ne da bi stopil iz nje. Torej, strašno so z njim ravnali, je preživel. Ampak, kot pravim, vsi ti stari kadri, oziroma v vse te stare kadre Tito ni verjel. In se jih je tako ali drugače pač se jih je odrešil, včeraj je treba reči, da pozdaje ni verjel biti v mlade kadre. Tudi tisti se je pozdaje, kako vi veste, rešil. No, ampak tukaj ga vidimo sedaj v tistem trenutku, ki je najbolj pomembno njegove življenje. In ne samo za njega, temveč za nas. Narodno svobodilni upor. Upor. Ta upor je v zgodovini naših narodov odprl eno novo potrebe. In posebno, kar se tiče nas Slovenci. Mi Slovenci v bistvu ene kakšne zgodovine, na katero bi lahko bili ponosni, nismo imeli. Nismo bili ena identiteta. Nihče nas ni poznal in nihče nas ni vzel v poštev. In je bilo treba ta boj, da smo postali nekaj, kar smo. Lahko bi bili tudi kaj več zapovedi pogovoriti, ampak to je na drugo poglavje. Vsekakor, Tito je znal organizirati ta upor. Pričem je tisto, kar se meni zdi zelo zanimivo, je dejstvo, da je on od samega začetka prišel v spol s Stalinom. Zakaj? Zaradi tega, ker je Stalin rekel, svetovna vojna ni
spopad med ideologijami. To je hotel Hitler. Hitler je rekel, jaz organiziram boj proti bolševizmu. Stalin pa ni šel na te Nemce. Je rekel, ne. Ta vojna je atečestvena vojna. Kaj pomeni atečestvena vojna? To je boj, boj za očetnjavo. Boj med Nemci in Rusi. Ne boj med komunisti in, in nacisti. Tito pa se je zavedal. In zdaj, če pridobite, zaradi tega Rusi danes drugo svetovno vojno imenujejo Balšaja atečestvena vojna. In katera je, je ona ta mala atečestvena vojna, ta prva? To je pa tista proti Napoleonu. No, in kot pravim, Tito pa se je zavedal, da graditi samo na, na jugoslovanskem patriotizmu v našem primeru ne gre. Kakšen patriot, kakšen jugoslovanski patriotizem? Vsaj ga ni bilo. Jugoslovanska vojska je aprila 1941 propadla, kako ena hiša iz skala. Tega patriotizma sploh ni bilo nikjer. In zaradi tega je Tito z ene strani, on je še govoril o Jugoslaviji, on je bil pozapravo edini, v tistem trenutku, ki je govoril o Jugoslaviji in o sodelovanju med jugoslovanskimi narodi, ampak z druge strani je rekel, mi moramo ljudem dati še nekaj drugo. In sicer jim obljubiti eno boljše življenje, eno socialno spremembo. In je torej povezal narodno svobodilno bojo, to je upor proti Nemcem, Italijanom, Mađarom in vsem tistim, ki so okupirali Jugoslavijo, s socialno idejo, z komunistično idejo. To Stalinu ni bilo všeč, zaradi tega, ker se je Stalin bal zamiriti Angležem in Američanom in je in ni hotel, da bi zahodni zavezniki mislili, da on hoče širiti revolucijo, da hoče izrabiti svetovno vojno za širitev revolucije. In zaradi tega je prišlo med Titom in Stalinom od samega začetka do enega kratkega stika, ki se je nadaljeval praktično s temleko skozi celo vojno obdobje. Stalin je pravzaprav se odločil, da bo stopil na stran jugoslovanskih partizanov ta zadnji. Najprej se je odločil Churchill leta 1943, potem so se Američani in šele na začetku 1944, ko je Stalin razumel, da so Angleži in Američani, da podpirajo partizansko gibanje. In to je on razumel v Teheranu, ko so se srečali, vi veste, da so se Churchill, Roosevelt in Stalin srečali v Teheranu konc novembra 1920. Tam je on razumel, da nimajo pravzaprav Angleži in Američani nič proti temu osvobodilnemu boju, oziroma so imeli predvsem, da jih je zanimala jih je partizanska vojska. Nimajo proti partizanski vojski in je zaradi tega na letališču v Bakuju, ko so se vračali iz Teherana, ukazal svojemu maršalu za letalstvo Golovanovu, da je treba Titu vojaško pomagati. In pozneje, februarja, je že poslal svojo misijo, ko vi veste, v generalni štab in potem so prišli. Ruske misije so prišle tudi k nam in se je pa začelo to dokaj intenzivno sodelovanje. No, tukaj vidimo Tita v Drvarju, ali mogoče ne tukaj je še, tukaj, ja, ta druga je v Drvarju, ampak ta prva je pa v Skobjelani. Sutska, ja. Žabljak. Na Dormitorju,
A propos, a vi poznate mogoče tisto epizodo, ki jo omenja Konspek v svojih dnevnikih in ki mu jo je povedal Tito? Namreč ena izmed najbolj neprijetnih dogodivščin, ki ga je doletela v tem času. Bil je že ranjen. Taval je v eni gluhi noči. Nenadoma se je spotaknil in je padel v nekaj mehkega. In kaj je bilo? Eno razpadajoče truplo. In pravi, to je bil tak smrad, da se tistega smrada nisem mogel cele dneve rešiti. Mi je ostal na rokah. Ne? In je bilo resnično eno izmed najbolj, bi rekel, dramatičnih zgodb v njegovem življenju. No in tukaj ga imamo že seveda v maršalski uniformi, ki mu jo je poslal Stalin. Smo avgusta 1944 v Napoli. Navadno se reče, pravijo, da sta se srečala v kazerti, pa ni točno, srečala sta se v Neaplju. In veste, kaj vam rečem? Tito se je te fotografije sramoval. Zaradi tega, ker je rekel, sem kakor en lipov bog, kako da bi prišel včeraj iz gozda. In praktično je tako, ne? Glejte, kako se je postavil in nasproti temu Churchillu, visokemu aristokratu. Glejte, kako je Churchill neformalno oblečen, pač primeren za avgustovsko, neapeljsko poletje, medtem ko ne še Tito v tej težki uniformi, sovjetski, bolj primerni za Sibirijo, kakor za Neapelj. No, ampak kljub temu je zanimivo, da je Tito imel veliko simpatijo do Churchilla, Churchill pa ne do njega. Churchill je bil zelo razočaran nad Titom. In glede simpatije, dovolite, da vam povem še naslednje. A veste, do koga je imel Tito tudi veliko simpatijo? Do Draže Mihajloviča. Ona sta se srečala dvakrat. In prvič, ko sta se srečala, ga je Draža takole dal, mu je dal roko okrog ramen in rekel, deva iti malo ven, da se malo pogovoriva. In mu reče, pa poslušaj, da ti uporabljeno besedo, ki niti Srbi ne poznajo. Poslušaj ti, buzarac. A vi, to od vas poznate besedo? Nikoli slišali? Tudi jaz ne. In tudi Srbi, ja, moji srbski prijatelji, celo pravijo, da ampak zgleda, da je bila v rabi. To ni zlapševalna, je kot prijatelj, kolega ali kaj takega. Poslušaj ti, buzarac. Ali si ti Rus? In Tito reče, ne, sem Hrvat. Mihajlovič odgovori, ja, dobro, jaz nimam nič proti Hrvatom, jaz se borim samo proti ustašem. Ampak v bistvu mu ni verjel. On, Mihajlovič, je bil prepričan, da je Tito Rus. In kot pravim, Tito je pozneje priznal v krogu svojih prijateljev, da je imel eno veliko simpatijo do Mihajloviča in da bi po vsej verjetnosti Mihajlovič bil z nami, če ne bi bilo londonske vlade. In jaz tudi mislim, da je tako, veste. Če ne bi bilo londonske, sicer je treba reči, izgleda, da je bil Mihajlovič v službi intelligence servisa, britanskih tajnih služb. Tako da, kot pravim, težko reči, kako bi se pač obnašal. Ampak vsekakor je Tito to verjel, medtem ko, kot pravim, je Mihajlovič bil prepričan, da je Tito v bistvu en ruski agent. In Rus po izvolu.
No, vojna se je končala z našo zmago in Tito se je iz svojih votlin, vi veste, da je on zelo pogosto bil v kakšni votlini, da veste kaj, pa bo je bilo všeč, te votline so bile všeč in je en zapis Randolfa Churchilla. Randolf Churchill je bil sin Winstona, ki ga je oče poslal k Titu. To je vzbudilo pri Stalinu eno veliko nezaupanje. In je rekel Stalin, veste kaj, svojim bližnjim, je rekel, sinove prvih ministrov ne pošiljajo kar tako s padali v generalne štabe ene partizanske vojne. Tukaj morajo imeti Britanci nekaj zadaj. In ko je na to prišlo do Drvarja, je Stalin rekel, aha, sinčki so naredili svojo nalogo. Češ, Angleži so izdali, kje je Tito. No, ampak da se vrnem k tej oznaki Randolfa Churchilla, ki je pisal svojemu očetu, Tito živi v eni votlini, v Drvarju, so stene, katere so vse oprežene z svilo padal, padalsko svilo. In vse skupaj zgleda bolj kako ljubezensko gnezdo ene pariške kurtizane, kako urad enega parizanskega liderja. In verjetno je še bilo kaj takega. Čisto enostavno, on je rad živel dobro, mu je bilo. Tisto, kar je bilo lepo, mu je bilo všeč. In kot vidite, že leta 44, komaj so prišli v Beograd po 20. oktobru, se je on naselil v vili oziroma v palači kneza Pavla. Vi veste, na dedinju sta bili dve palači. Ena je bil stari dvor. To je bil, rečemo, kraljevska rezidenca. Potem je bila ta rezidenca kneza Pavla. Tukaj se je, torej, kot pravim, Tito naselil, ampak v bistvu potem tukaj ni nikoli živel stalno. On se je preselil potem v Novilo, ki je bila tam na Užički 15-2 koraka praktično od tega. Zakaj? Zaradi tega, ker so za novo leto 1944-45 priredili en ples, tukaj notam, en sprejem. Med voščili, ki so prišla, je bil tudi en listek, kjer je pisalo, kako se človek počuti v tuji hiši. In Tito od takrat zaradi tega ni nikoli tukaj živel. Je imel pa svoje urade tukaj, seveda. Torej je in, ampak živel ni tukaj. Je bil v odrnočno smislu tudi sensibilen človek, ki ni bil. No, in to so vedno bili dvor. To so pa razni dvorci, seveda. Nekatere poznate, nekatere ne poznate. Tega gotovo poznate. Torej, on je takoj začel živeti na veliki nogi. Rusi so mu celo očitali, da se bolj zanima za restauracijo teh dvorcev, kako za srbski front. Veste, kaj je bil srbski front, kaj je bila spopad z Nemci, ki so se umikali. Ne? Torej, brez dvoma je tukaj on dal duška svojemu hedonizmu. Zanimiva je tista epizoda, ko prav v Belem dvoru, mislim, ali pa v Starem dvoru, najdejo v kleti ene zaboje, ki jih je težko odpreti. Tito, ki je bil ključavničar, jih je odpral. In kaj je dovoljno? Dragocenosti, zlato, ne vem kaj še vse.
In njegov spremljevalec, tale, mislim, da je bil general Držič, je rekel, dajmo to poslati Narodni banki, kaj nam to, nam bolševikom, kaj nam je to treba. In Tito je rekel, neka, ne vem, Moma, kako se še kliče ta Držič, počakaj malo, tudi to bomo še rabili in faktično je on potem to zelo izrabljal, ne, in je, torej se res uživel z eno veliko nonšalanso, bi rekel, se je uživel v ta kraljevski stil življenja, del bi mogoče, torej, predvsem zaradi tega, ker je bil tako všeč, ampak del je tudi zaradi tega, ker je razumel psiho jugoslovanskih narodov. Ker je vedel, da oni hočejo imeti vladarja, ki ga lahko nekaj v določen smislu občudujejo. Enkrat ga je dedje vprašal, ampak poslušaj, te tovariš, so ga vikali. On je tikal, vsi ostali njegovi, tisti pa so ga vikali. Poslušajte, tovariš Tito, ampak zakaj vi tako ustrajate s temi uniformi? Ja, je rekel Tito, sej, če bi vsi Jugoslovani bili intelektualci, bi jaz ne nastopal v uniform. Ampak kaj želi en srbski kmet za to, da bo njegov sin v državni službi in posebno, da bo oficir, da bo nosil uniform in to moram jaz pokazati. Ne? Tako da je tukaj ena dvojnost, brez dvoma, z ene strani njegovo nagnjenje do tega načina življenja, z druge strani pa tudi dejstvo, da je bilo treba pač zadostiti ljudje, čisto ostalo, njihovi potrebi imeti enega takšnega močnega voditelja. To so, kot pravim, to razni dvorci, šaleji in tako dalje. In sedaj pridemo seveda do enega pomembnega aspekta Titovega življenja, namreč njegove odnose, do njegovih odnosov z ženskami. Kaj ti, kako je rekla Jolanka v svojem zadnjem intervjuju, Tito je ljubil ženske bolj, kako Sulejman veličasne. In ona je že vedela. Koliko odnosov je on imel v svojem življenju, ne bomo nikoli vedeli, tudi nekaj važno, imel pa je pet, rečemo, bolj trdnih zvez. Čakaj, kot pa prije poročili, je bil samo dva, če se napotim, se to lepo, ko je bila na Rusija, predstavljala, da se je imela 13 let, ko se je poročila. 13-14 let, zelo mlada, lepa punca. Ampak ta zakon se je začel krhati že zelo zgodaj, že v 20-ih letih. Ona je potem, ko je Tito bil aretiran leta 28, šla iz Jugoslavije, se vrnila v Moskvo. In predstavljati z otrokom, ona dva sta imela pet otroka, ampak vsi dostali so mrli, sam eden je preživel. Šla je z otrokom v Moskvo, tam je dobila eno službo v Kominterni, otroka je dala v en dom in je zgubila za njim sled. Ni vedela, kje je. Ko je Tito prišel v Moskvo in je vprašal, kje je naš fatiček, ona ni vedela povedati. Tako, da je Tito potem z veliko težavo ga našel, je treba pa reči, da tudi on pa zato za svoje otroke ni bokve, kaj skrbel ali malo, ne za tega Žarka, ne za onega Mišo Aleksandra. Ena izmed pozitivnih plati njegovega načina obnašanja je to, da ni bil nepotist. Ni za svojo familijo, ni nikoli Bog ve kako skrbel, je malo pomagal vsemu. On je imel enega svojega brata na Mađarskem. In mu je dajal eno malenkostne podpore, ampak nič posebnega. Tako da je v bistvu, kar se tega tiče resnično in tudi do svojih žena, ni imel kakšnih posebnih obzirov.
To je ta zakon, je praktično se zrušil že konc 20-ih let in potem dokončno se je on ločil od te polke leta 35, na kar se je pa poločil, ne s Heldo Haas, temveč se je poločil z eno Nemko. In sicer z eno, s to Nemko, ki je delala v Kominternu, ki je bila v njega strašno zaljubljena. Mislim, da je njun odnos bil tudi, bi rekel, na spolnem nivoju zelo tesen, zato ker je mogoče razbrati iz pisem, ki se si jih izmenjala, da je bilo tako. To, da že 3-4 dni po poroki je Tito odpotoval iz Moskve in se vrnil šele 2 leti kasneje. Med tem časom so sovjetske tajne službe, to Elzo, zdaj sem se skoraj posebenovala, to Elzo so jo obtožile, da je gestapovska špionka. In so jo ustrelili. In to bi Tita tudi lahko zelo drago stalo. Tako da se je moral opravičevati, da je pač stopil v, da se je poročil s tisto Nemko, ampak vse skupaj je bila ena kratka epizoda. Bolj pomembna je seveda ta njegova vez z Heldo Haas. Heldo Haas, čudovita ženska, mislim, lepa in inteligentna in izobražena. In jaz trdim in sem prepričan, da bi, če bi Heldo Haas ostala s Titom, bi bila zgodovina Jugoslavije drugačna. Ona bi vplivala na njega zelo pozitivno. Nažalost je začel valati že leta 1941. In sicer še preden, ona je čakala otroka. Vi veste, da je on šel ene par dni iz Zagreba, preden je ona rodila tega Aleksandra. Opravičeno tudi za tega, ker situacija v Zagrebu v tistem trenutku je bila zelo, zelo nevarna. Ampak dejstvo je pa, da je šel za svojo ljubico. In ta ljubica je bila Zdenka. Zdenka je pa vrniča. Tudi zelo lepa ženska, crpkinja, ampak eno nevrotično. Vsi so jo sovražili. On pa je bil do 6 zaljubljen. In, prosim? Ja, ona je imela to glavo. Zdaj se lahko vprašamo. Ali je bila tako nevrotična zaradi tega, ker je imela tuberkulozo, ker je kuhala to tuberkulozo, ali ne vem. Ampak vsekakor, če vi berete recimo spomine Koče Popoviča in vseh tistih, ki so bili zraven v vrhovnem štabu v tistem, je niso mogli trpeti, so jo sovražili in niso mogli verjeti, da je ena taka histerična varnica omrežila Tita. Ampak on je bil do 6 zaljubljen. V enem momentu, leta 42, predstavljajte si, so celo sklicali en partijski sestanek, kjer so obravnavali ta njun odnos. Kaj ne smel pozabiti, veste, kakšna je bila spolna morala v partizanščini. Posebno na začetku. Zelo, zelo striktna. So te počli, če si imel recimo kakšno razmerje, so bili zmožni te tudi ustreliti. Seveda, Tito, Rankovič in drugi so vsi imeli svoje sekretarke. In ona je tudi seveda bila v tej službi, ampak v bistvu je bila njegova ljubica. Tovariši so zahtevali, da se je reši, da se pač te jo odstrani. On je rekel, poslušajte, jaz brez nje ne morem živeti. In je torej ostal žnjo do konca. Končala je Reva slabo, zaradi tega, ker je kot imela, se tudi ni hotela zdraviti, pozdravko. So jo poslali v Moskvo,
da bi se tam zdravila, se je vrnila domov. Potem se je poslala na Golnik, je tam umrla. Tako da je ta zveza, torej, ampak to je bila njegova velika ljubezen. To je bila njegova velika ljubezen. No in potem imamo pa to lepo punco, ki je tukaj pozapol v niž najlepši formi. Ta je barva več debela. Tatjana Okulevska. A ste slišali, ne? Tatjana Okulevska je bila ruska Greta Garbo. In vam rečem, ta je neposrečena, ta fotografija. Če jo vidite, ko je bila na višku svoje lepote, je bila fantastična. Ona je prišla na eno turnejo v Jugoslavijo. In Tito se je blasno zaljubil v Anjo in je rekel, ostani z mano, ti bom odprl vsa gledališča v Jugoslaviji, vse filmske ateljeje, kar hočeš, ti bom dal. In ona je naredila to napako, da je šla se vrnila v Moskvo. A veste, kje je končala? V Gulagu. Ko je prišla leta 48, jaz bi se pozdrav zaradi tega znanja s Titom, so jo poslali v Gulag, kjer je ostala do Stalinove smrti. Potem je živela še dolgo časa, napisala svoje spomine, zelo zanimivo opisuje to celotno zgodbo. No in to je s to gospo ni bilo nič, potem ni bilo nič tudi z tisto operno pevko, zdaj se nam spomnim. Ja, in seveda, da kam, pride naša Jovanka. Jovanka, predvidite, tudi ena čudovita ženska. Zelo in mlajša od Tita, 32 let. Najša ptica, 32. So jo poslali kot eno guvernanto. Tam, očitno, on se je hitel varno zaljubil. In mi vemo, kako je začel dvoriti. Ker je Jovanka to v svojem zadnjem intervjuju tudi povedala. In je rekla, da je prišel. In ona je nekaj papirje tam urejala. In je rekel, jaz čutim, da bi s tabo lahko bil srečen in doživel imel eno mirno zadoščeno življenje. Nikoli ni naredil takšne napake, kako je naredil takrat. Zaradi tega, ker se je Jovanka spomenila v enega smaja. Veste, kako je Dobrica Čosič v njej zapisal? On je pregledal vse dosjeje o teh diskusijah o Jovanki, ko je bil predsednik Jugoslavije. Je pregledal vse to gradivo in je to zelo dobro poznal, celo štorijo. In on je komentiral to svojo raziskavo takole. Tito je bil Napoleon, čiga Waterloo je bila zakonska postelja. In faktično je bilo tako. Verjetno, veste, jaz mislim, da je ni toliko časa poročil, ker se je tega več ne zavedal. To, da potem, ko sta bila vezana že 5 let, se je leta 52, to je pa jaz opijalo, leta 52 se je žnjo vendarle poročil in imamo tisto, verjetno, tisti, ki ste starejši, se boste spomnili, tiste čudovite fotografije, ko je Jovanka na sredi, na eni strani je Tito in na drugi strani je zunanji minister, britanski zunanji minister Eden, ki je prišel na Brdo, ali pa na Bled, leta 52, septembra 52. In ta Jovanka je tako lepa, suha, kako je na manekenka. Ampak Žira spravi, to da ti sem sprejemil, ona je bila tako nervozna, tako se je tresla, kako ena junakinja iz Tolstojevega romana na prvem plesu pri carju. Ona čisto ustavno
ni bila dorasla za to vlogo. Ona je imela strašno skromno, prihajala iz skromne familije veliki, je imela štiri leta osnovne šole. Potem je sicer naredila eno maturo, nekaj se je verjetno tu naučila. Lepo obnašanje se je naučila pri velebitu v Rimu. So jo poslali na en hiter kurs 14 dni, ampak 14 dni, da ni zadovoljno. Meni je dobro, gospa Wilfan, da je, ona še ni vedela, kako se je recimo Rimo. Ona je recimo oblizala nož in počela take stvari. Ko se je poročila, prejemna strašno skromna in strašno, mislim, taka ponižna. Ko se je poročila, ni več podvala na eno vire in postala zelo agresivna in je po mojem svojo notranjo veliko šibkost, psihično šibkost, kompensirala skrava. Vedno od gospe Wilfan vem, da recimo, ko je bila na Brdu, je hodila po noči v kuhinjo, v frižider, je s potico. Rezultat je bil, da se je razvampala, tako da je... Pa vedno je vedno le okrala in svoj šal, moram reči, vedno je ostala do konca zelo šarmantna ženska, kljub debelosti, ampak v bistvu pa, v notranjih odnosih s Titom, je pa postajala vedno bolj agresivna in predvsem je hotela igrati eno politično vlogo. To konc 60-ih in v 70-ih letih, tako da je resnično postala nevarna. Je postala nevarna. No in Tito se je tega zavedal. Jo je skušal pač omejiti, kako je bilo mogoče, ampak je bil njen talec, v bistvu je bil njen talec. Tukaj pa imamo Sofijo Loren. On se je zelo rad družil z lepimi puncami. Sofija Loren, Gina Loro Brigida, vse te, Elizabeth Taylor, vidite, kako je bila krasna Gina Loro Brigida. Elizabeth Taylor, Ingrid. Ampak zdaj seveda končamo z ženskami in pridemo do drugih problemov. Kaj? Ta odnos se stavlja. Če je bil, kar se mene tiče, za Tita njegov zvezdni trenutek na odnosbodini boji, je njegovo mesto v svetovni zgodovini to. Spor se stavlja. Zaradi tega, ker desno, da se je on upal postaviti Stalinu po rob in mu kljubovati, je bilo takšno epohalno dejanje, da je težko poveriti. On je s tem v bistvu razbil monolitizem komunističnega sveta in po mojem je to tudi začetek konca stalinizma, ampak ne samo stalinizma, to je več tudi titoizma in komunizma on general. Jaz sem sicer pripričan, veste, da socializma nihče ne bo uničil. Socializma ne bo nihče uničil. Težnje ljudi, da živijo kot enaki z enakimi, so večne. Ampak tega, ta tip komunizma, se je pa izlobil. Posebno po Falenbi krvi, pa tudi delno po Titovi krvi. Ta tip se je izlobil in začetek konca tega komunizma je prav v sporu med Titom in Stalinom. Treba povedati, da Tito tega spora ni hotel. Tisti, ki je hotel ta spor, je bil Stalin, ker je bil prepričan, da se bo Tita rešil, če bo mignil z mezincom, kako je rekel Hruščov. In Hruščov je potem priznal na 20. kongresu komunistične partije Sovjetske zveze in rekel, Stalin je migal za vsem, kar je mogel migati,
Am partita se li reče. In je, vi veste, že ko govorimo o tem, vi veste, da je hotel Stalin poleg drugega organizirati en atentat na Tita. Ne enega, več atentatov, cela vrsta atentatov. On je našel, predvsem v samem Titovem entolažu ljudi, ki bi so bili pripravljeni kaj takega narediti. Na koncu pa je poslal enega od svojih najboljših killerjev. In sicer enega določenega Griguljeviča. Poznate, ste slišali to zgodbo? Ne, res ne, dobro. Zanimiva. Ta Griguljevič je bil, predstavljajte si, to je bil en, torej ruski agent, ki so ga poslali v Južno Ameriko, v Srednjo Ameriko. Tam se je on tako uživel, da je postal ambasador Costa Rike v Italiji, v Rimu. Konc 49-ega, to je konc 40-ih let, začetku 50-ih let. In obenem tudi v Beogradu, ker Costa Rica ni mogla imeti dveh veleposlaništev in je ta imel obe funkcije. Tako da je on ta imenoval pa se je, to je imel to ime, špansko ime, Castro. Ta Castro je bil povabljen na sprejede k Titu. In je praktično predlagal tri ali štiri možne načine, kako bi Tita ubil. Najbolj zanimiva sta tista dva, ko je rekel mu, bom šel k njemu. In bom sprožil ene bakterije. Ne vem, kakšna pljučna kuga. Rusi so namreč razvili, veste, so imeli v Moskvi en poseben oddelek, ki se je bavil s takimi načini atentatov. Ta oddelek se je imenoval številka 22. In so bili na tem, kar se tega tiče, zelo, zelo napredni. Tako da je torej Italija predlagal, da bo s temi bakterijami. Potem, da bo dal v enem drugem momentu, da bo dal Titu eno šatuljo z dragocenostmi, jo bo odprl Tito in spet, da se bo na ne kakšnih lapih razširili iz te šatulje in tako dalje. Ne? No, vse reči, tega ni naredil. Tudi za tega, ker Stalin ni bil popolnoma pripričan, ali bi bilo uspešno ali ne, je pa zanimivo, da je poročilo o teh naklepih Stalin dobil 2. marca 1953 ob polnoči. To je verjetno zadnji dokument, ki ga je imel v rokah. 15. je pa umrl. Ja, potem ga je zadela kap, naslednjo noč ga je zadela kap in 5. je umrl. In v njegovi miznici, tako pravi Roj Medvedev, en ruski zgodovinar, so našli pod en kupom časopisov 5 pisem, ki so bila za Stalina osebno pomembna. Eden od teh pisem je bil, mislim, da je bilo pismo od Jelina, ne ve še kaj, ampak tisto, kar zelo zanima, je bil en listek, en Titov listek. In na tem listku je pisalo, poznate, Stalin, ti si me hotel ubiti na vse mogoče načine in se pošal k meni vrsto atentatorja. Nobeno se ni posrečilo. Jaz bom poslal samo enega. In ne bo treba, da pošljem še enega drugega. In veste kaj, jaz mislim, da tukaj ide nekaj resnice. Prvič ugotavljam, da ti Stalinu takega pisma ne pišeš, če nisi 100% gotov, da tisto, kar si rekel, drži. In sploh, očitno je to pismo, ni pošel po pošti. To pismo je nekdo v Kremelj prinesel in ga pustil na Stalinovi mizi. Torej je Tito imel v Stalinovem entolažu
enega svojega človeka. In veste, kdo je ta človek? Po mojem mnenju, Berga. Lavrenti Berga. Lavrenti Berga. Imam precej indicov, ampak poskušam še poglobiti to. Zatem, ker je res zelo zanimiva, imam precej indicov. Vsekakor je Berja naredil vse, da bi Stalinu ne pomagali. Če bi oni poklicali takoj zdravnike, bi mogoče ga še rešili. Ampak Berja je to zavlačeval. In Berja je bil sploh nasproten spopadu s Titom in je pozneje, kako vi verjetno veste, ali pa mogoče ne veste, bomo povedal zdaj, je bil prvi, ki je skušal navezati stike z Jugoslavijo in predlagal srečanje z Rankovićem in s Titom. In to pismo ni do Tita nikoli prišlo. Zakaj? Zaradi tega, ker so Berijo še pravočasno aretirali in so našli pismo v njegovi taški. Ne? Tako da so resnično nekateri aspekti, ki kažejo na možno upletenost Tita v Stalinovo smrt. Ampak tega ne bomo nikoli vedeli s to, to so lahko samo pač hipoteze. Ampak vsekako ta spor, ta zmožnost Tita, da se ohrani na površju, kako so rekli Angleži, keep him afloat, držite ga na površju. To, da se on ohrani z eno popolno, bi rekel, politično razpoložljivostjo. On je kar naenkrat postal zaveznik NATO. In Angleži in Američani so bili presrečni, zakaj? Predvsem zaradi tega, ker so se najbolj bali vdora sovjetskih tankov iz Panonije. A veste, kako bi kam šli ti tanki? Preko Celoške, Ljubljanske kotline, skozi Ljubljanska vrata, Nanos, dol v Furlanijo. In torej, ta Ljubljanska vrata je bilo treba držati. In Tito je bil zmožen to. In zaradi tega so ga Angleži in Američani rešili. In so bili pripravljeni in so mu pomagali na vse mogoče načine, so ga hoteli vključiti v NATO, če se pa on ni sprejel, ampak je bil zelo blizu temu sodelovanju. Tako da, kot pravim, je on vodil eno, bi rekel, dokaj neobremenjeno politiko. In ja, naveza je te stiki z Zahodom, njegov obisk v Londonu leta 1953, takoj po Stalinovi smrti, oziroma on je odpotoval isti dan, ko je prišla novica o Stalinovi smrti, 5. marca 1953. In ko so ga časnikarji vprašali, in kako ste vi sprejel novico o Stalinovi smrti, je rekel, prav takrat je prišel tudi telegram, da umira moj pes Tiger. Jaz sem tega psa imel zelo rad. No in Tito v Grči, Tito na pri Novi Gorici. Pomagajte mi, kako se kaj? Ja, Okroglici. Tito na Okroglici. Tito seveda, ko je Stalin umrl in ko so se navezali zdrova, so se razboženi odnosi z Sovjetsko zvezo, predvsem zaradi Hruščova, zaradi Hruščov je to hotel, je Tito začel zdrovo politiko in sicer se je začel oddaljevati od Zahoda in iskati nove povezave, nova zavezništva, predvsem v tretjem svetu. In takrat je on začel potovati z velikim veseljem, moram reči, ampak veste, kaj mi rečem, vse skupaj je seveda bil velik šok. Z druge strani pa je imela tudi eno vsebino, po mojem eno veliko vsebino, zaradi tega, ker je Tito šel na te države,
prvi belec, ki temu poltemu človeku kot enak. To je bil tak prelom, psihološki, psihični prelom. In jaz sem mislil, da sem bil prvi, ki sem jaz to ugotovil, ampak je ugotovil žal. Kaj ti to zdaj sem bral, te nisem bral Čolakoviča, poznate Čolakoviča? No, in on je rekel, po potovanju v Afriko, Tito, ko je prišel nazaj, je rekel, smo dosti govorili o odnosu teh črncev do belcev in o odnosu do belega človeka, ki se imenuje Tito. Kričeš, vsi ostali so nas zaničevali. Ti pa nas ne zaničuješ. In to je, mislim, ta politika, pri kateri so imeli Slovenci eno veliko, veliko vlogo, to bi zelo pomembno, je po mojem resnično prelomnega značaja in zaradi tega je imela tudi tako ogromno uspeh in kot vam, ampak Tito je rad potoval, njemu je bilo všeč in iti okoli, spoznavati nove kraje, nove ljudi. Dovolite, da vam povem tole epizodo, on je seveda bil strasten lovec. In kadar je šel v Indijo, je on bil pripričan, da bo šel na lov na tigre. Toda, en časopis je zapisal, je prišel v Indijo samo zaradi tega, da gre na lov. Tito je naredil to veliko žrtvo, da se je odpovedal puški in je šel na lov samo s fotografskim aparatom. Tako da takrat ni ustrelil nobenega tigra, ampak potem v drugih prilikah pa je. No in tukaj ga vidimo z raznimi temelje predsedniki, Nasser, Nehru, na Brionih, Sukarno je imel dobre odnose, Etiopija seveda, vidite se tisto. To je tretji svet in to je tudi ena bleščeča stran v njegovi politični karieri, zaradi tega, ker ne smemo pozabiti, da je Tito odkril eno veliko resnico, ki še danes drži, namreč, da problem sveta ni odnos med vzhodom in zahodom. Problem sveta je odnos med bogatim severom in revnim jugom. In to je on razumel in je znal tudi formulirati. Prijatelji, to so prijatelji. Tukaj so malo vsi, so malo mešani, so novi in stari prijatelji. Tiste ta starih, se jih je rešil, Žujeviča, Hebranga, kdo je še, tiste se jih je rešil. Ostali so Džilas, Lankovič, Moša Pjade in Kardel. Moša Pjade je umrl relativno, ja, v Parizu leta 52, če se ne moti, ima 53, ne, 56. S temi prijatelji je Tito, s temi fanti, je Tito navezal resnično en, bi rekel, skoraj familiarni odnos. Ker ne smemo pozabiti, da so bili mlajši od njega okrog 25 let. So bili, to je bila generacijska razlika, so bili kako njegovi sinovi, na nečem smislu. In se je ustvarila skoraj, bi rekel, ena družinska atmosfera med njimi, dokler je trajala vojna. Po vojni in posebno po letu 1948-1949 so se pa ti odnosi začeli krhati, zaradi tega, ker seveda oblast pokvarja in je tudi te ljudi pokvarja, vsak je začel vleči vodo na svoj mlin, krepiti svoj feud, tisti veste, ki je meni pozapravo še ne bolj antipatičen je Džilas. Ker Džilas je bil en fanatik, si je med vojno zelo okrvavil roke, tudi po nepotrebnem. Po vojni je postal vodja agitpropa, torej ideološkega, rečemo, ministrstva, in se je obnašal z tako
arogancom, da je teško leći. I Obeljen je izlabljao svoj položaj na nevjerojatan način. Predstavljate si enkrat leta 46, 47 je za svoju ženu Mitlo kupio ene dijamante za 600.000 dinara. Tako da je to jedna blazna usota. In veste, kako so Beogračani reagirali s naslednjim pisom. Iako sem Mitri proletel, volim soliter. Ampak jaz sem to, mislim, resnično je bil en neznosen človek. En človek, ki ni znal politično misliti. On je hotel leta 53 praktično spremeniti Jugoslavijo po angliškem vzorcu. Ustvariti en bipartitizem, kar je bilo popolnoma nerealno in je začel ogrožati samega Tita. Najhujše, kar je naredil, vi ste slišali verjetno o njegovih člankih v Borbi, ki jih je izdajal konc leta 1953, ampak najhujše, kar je navedel, je, da je na začetku leta 1954 izdal en esej, naslovljen Anatomija neke morale. In kaj je v tem eseju zapisal? V tem eseju je napisal, je prikazal, kako živi ta vrhuška. In posebno je ožigosal ženske, ki so ustvarile en svoj, kako vem, svoj klub in niso prepustile v ta klub nobenega novega človeka, posebno ne nobene lepe in mlade ženske. Med temi, ki so jo te stare partizanke, niso bile niti tako stare, ampak v vsakem so bile partizanke, te gospete tovarišice, ki so, so jih tako zlobirane, je bila tudi sama Jovanka. No, in on, in Žiras je to opisal in jih je osmešil. Rezultat tega je bil, da je Žiras bil odstranjen in pozneje, kako bi veste, tudi zaprt. Tudi v tem primeru ni bilo potrebno, ne bi bilo potrebno, da je zaprt, da konča v ječi, če bi bil dobro, malo bolj previden. Ampak ni bil previden za tega, ker je on hotel nastopati pred svetovno javnostjo in hotel izzivati in v bistvu njegova knjiga Novi razred, ki je bila prevedena v enih 145 jezikov, ampak kako? Z pomočjo CIA. In on si je ustvaril ene velike denarje v Londonu in v New Yorku z copyrightom za te knjige. Tako da, kot pravi, Žiras ni bil samo mučenik, je znal to svojo situacijo tudi izrabiti. Vsekakor, razmere so se skrhane, Hebranga so ubili, zgleda, da so mu dali eno strupeno injekcijo. To pa ne vem, da je bil to Žujović, nisem stotno to, ampak sem povedal, da so ga izpustili po dveh letih samice. Tam imamo spet Žirasa, ki je končal v zaporu. Tle imamo Rankovića, ko veste, leta 1966 je tudi on končal slabo, zaradi tega, ker je faktično se pripravljal na to, da bo po Titu prevzel oblast in Titu tega ni seveda prenesel. In tukaj imamo pa veste zdi, redka leža? Mačka. A Mačka, ne, tukaj imamo Mačka. Mačka je ostal do konca Titu blizu. Tito je Mačku zaupal. On je imel dva taka. V Sloveniji Mačka in na Hrvaškem Krajčiča. Oba bolj gangsterska človeka. To je Krajčič. Kaj je to? Ko se pohoviš? Krajčič. Do? Krajčič. Aha. Kaj pa tale?
To je mesec gdje Bilenčić. Te je Koča Popović. Tudi s Kočo Popovićem, veste, je Tito bil zelo slab odnos. Že od Sutinske. Že od Sutinske, če ne že celo prej. Veste sad, zelo tega, ker Koča Popović je bil pa res najsi. In on je, mislije, da tega ni skrivo. Koča Popović tega ni skrivo. Te svoje, bi rekel, vzvišenosti nad ostalimi in zaradi tega je vsem si antipatičen za drugi prsi. No in potem imamo tukaj seveda tega našega Hruščova, Hruščov v Beograd 1955, Moskva 56, ena, en trenutek velikega triumfa Tita. A veste, Rusi so noreli. Na milijone ljudi je prišlo na ceste, da ga pozdravijo. To je bilo nekaj neverjetnega. Baroko 61, Galeb, to je bila ena stara ladja, veste, italijanska, ki se je potopila v Kvarnerskem zalivu in se je potem dvigali gori priredili. Tukaj je 61. Neuvršeni, tudi en zvezdni trenutek Titovega življenja, vedno neuvršeni. In kaj imamo še? Hruščov, Tito v zahodnih državah, seveda, je, on je znal imenitno bilansirati med enimi in drugimi in v bistvu dobivati denar tako z zahoda, kot zahoda, ampak bolj z zahoda, veste. On je v bistvu, predstavljajte si, Američani so pošiljali Jugoslovano žito do leta 1964. Ne, tako da Jugoslavija brez zahodne pomoči ne bi preživela. In Titov režim ne bi držal pomoč. No, tukaj imamo s kraljico Julijano. Se bi dovolite, mislim, da sem že zelo pozen, ampak vendarle bi vam povedal tole epizodo, ki je praktično neznana, ki mi je pa povedal, gre nazaj. Ne. Kje je Julijana? Odi. Zde se je pa vse zamešano. Aja, ne. Julijana, ko je prišel obisk, so naredili eno ogromno mizo, pokrili, si lahko predstavljate, s najboljšim prtom in s najboljšim porcelanom in vse, kar je bilo mogoče. Jovanka pride, ji ni bilo všeč, je potegnila prt in vse se je razpilo. In to vem od enega očivica, ki je bil v Titovi gardi tisti krat. Tako da, kot pa se res obnaša nemogoče sin. No, Julijana s papežem Pavlem VI je Tito imel odlične odnose. Tudi tajne. In, veste zakaj? Zdaj tega, ker je papež bil pripričan, da bo Jugoslavija lahko postala en preizkusni, bi rekel, prostor, kjer da bi se pokazalo, kako katoliška cerkev lahko sodeluje s socialističnimi režimi in v ta kontekst se vključuje tudi naš Grlić. Naš škof, mariborski, on ne bi postal mariborski škof prav zaradi tega, da bi nekako vodil to politiko dialoga z komunisti. To se je potem seveda se ni udejanilo, ampak v tem trenutku, ko je Tito obiskal Pavla VI, se bila pa v resnično zelo dobrih odnosih. To je Brežnjev, za Rusi pa so ti odnosi bili vedno strašno komplicirani. Zakaj? Zaradi tega, ker Rusom je ta jugoslovanski eksperiment samoupravljanja bil kako trn v peti. Rusi si niso mogli dovoliti, da bo samoupravljanje bilo, da bo uspešno. Kaj, če bi bilo samoupravljanje uspešno, bi se pokazalo, da je možna še ena druga pot v socializem, kako so jo oni hoteli. In kako so oni stalno skušali minirati
to samo upravljanje in Tito je bil do njih stalno izredno nezaupljiv. Seveda so bili trenutki, ko so bili tudi bolj prijateljski, ampak v bistvu je ta strah pred Rusi bil vedno prisoten v njem, še bolj pa pred deli, tako je po pravici. In tukaj imamo in kult njegove osebnosti. Ta kult se je začel že med drugo svetovno vojno, se je potem razmahnil preko vse mire, posebno v 60-ih in 70-ih letih je postajal zares neokusen, izredno neprijeten. Meni osebno je bil zelo neprijeten in to je Titov pogled. In jaz bi rekel, največji Titov šov je bil mi je žal, da ga ni mogel doživeti, zaradi tega, ker bi ga uživo. Naj vam pa povem, ena stvar, ki je verjetno ne veste, a veste, kako se je dal pokopati? S diamantnim prstanom na roki. Poznate zgodbo nekoga diamantnega prstana? Že poznate? Ampak lahko povem. Torej, on je leta 1938 moral prevesti oziroma redigirati tale srpski prevod Staljinove kratke zgodovine bolševistične partije. To je bil Evangelij. Ni napisal Stalin seveda, ampak je šlo po njegovem imenu. Ne? In Tita so obtožili, da je vnesel v ta tekst nekaj trockističnih idej. In toliko, da ga niso spravili. No, na koncu je pa vendarle se rešil in si je kupil z denarjem, ki ga je dobil, en prstan z opalom in diamanti. In na katerega je bil zelo ponosen. On je trdil seveda, da se ga je kupil zaradi tega kot eno rezervo v primeru krize, da bo imel pač nekaj vrednega, ampak jaz mislim, da bo je bil všeč, čisto enostavno. No, vsekakor, ta prstan je on stalno nosil, na Sutjeski, ali v eni od teh bitk, ne, v Durmitorju, pa je tako skušal, da mu je padel s prsta. In tisti prsten mora še biti tam nekje, ko ga niso tako našli. Leta 1952, leta 1947, ko je bil za Stalinovega življenja zadnjič v Moskvi, mu je sovjetska vlada dala en nov prsten, en nov diamanten prsten z enim takim diamantom. Na ta prsten je bil on tudi zelo ponosen, ga je stalno nosil. No, in je želel biti pokopan. Zim. To je zgodba, bi rekel, bolj epizodična o Titu, njegovi slavi, ampak je tudi njegovi slavi. Hvala. Sedaj, če želite kaj komentirati, vprašati ali kako boli povedati, dajte. Jaz sem vam na razpolago. Prosim. Ta gospod, ki potem boste prvi. Vi ste to gotovo prebrali vse različne življenje. Čakajte, a je mogoče dobiti kakšen mikrofon? Kakšen mikrofon je mogoče dobiti? Ja, bodo povedali. To bolj na glas. Gospod Perjevec, vi ste sigurno predali vse življenje pisa, ki so od različnih avtorjev, od Titu. Glede na veliko poznavanje, večplastno poznavanje. A ste našli v teh življenjepisih nekaj,
kar zagotovo trdite, da ni res z določenimi argumenti, ali da navajate, da to pa verjetno ni res. To je veliko ali epizod, ni vse, ampak mislim, da ste vi eden redkih, ki ste vse stransko poučili, preučili Titove življenjepise in da ste naleteli na določene resnice, ki so neresnice. In če nam nekaj v tem poveste. Ja, vi verjetno pač mislite predvsem o njegovi identiteti. O Titu so govorili vse mogoče. A veste, kaj je na visu leta 1944 pravil o njem en britanski pisatelj, ki se kliče Vo, kaj poznate mogoče, Emery Vo, vse tako se izgovarja. On je prišel z Adolfom Churchillom, je bil v njegovem spremstvu. To je bil en satiričen, hodoben dandy, britanski dandy. In on je začel širiti novico, glas, da je Tito ena ženska in poleg drugega tudi lesbika. In v eno drugem trenutku so hodili tam po plaži in Tito pride prav iz vode z samo kopalkami na sebi. In pravi ta kapitan Vo, zakaj vi mislite, da sem jaz ena ženska? Tako da je znal biti tudi predsednikov biti do samega sebe. Kaj se hoče? Aja, identiteta. To se je začelo širiti zelo skoraj, veste. Že v 30-ih letih so začeli pač dvomiti, ali je ta Broz, oziroma če, ali je ta Walter, ta Tito, res Josip Broz iz Kumrovca. Ti glasovi so se seveda pozneje še širili, ko smo videli, Mihajlovič je bil pripričan, da je ruski agent. Pozneje, leta 1948, ko je prišlo do razkola za Stalinom, je Radio Moskva trdil, da je Tito en Žid iz Odese, ki je prevzel njegovo identiteto, prevzel identiteto tega Lebroza. Tale papeški nunci v svojem dnevniku leta 1946 pravi, pa kdo je pozapravo ta Tito? A je mogoče en ukrajinski Žid? Torej, vse mogoče stvari so o njem govorili. Najbolj tehten, bi rekel, tekst, ki sem ga jaz na to temo bral, je prišel na dan dve leti od tega. In sicer gre za eno ekspertizo, ki jo je naredil en ameriški filolog, slavist, na podlagi Titovega načina govora. In to ekspertizo so publicirali v enem časopisu, tajnem časopisu, ene teh ameriških služb, ni bila CIA, ena druga od teh služb. Ne? In sicer ali leta 78 ali leta 79, to je praktično pred Titovo smrtjo. In ta filolog, ki je moral biti velik ekspert, pravi na podlagi Titove izgovorjave, da to absolutno ne more biti južni Slovan. Da to je lahko ali en Rus, ali en Poljak. Jaz kljub vsemu še vedno mislim, da je bil iz Kumrovca. In je treba tudi reči, da je on kar tudi na smrtni posli, tako rekoče, v tem svojem zadnjem intervjuju, je rekla, Tito je bil iz Kumrovca. Tako da jaz nimam dvoma, prosim. Da se vprašam za vas,
Ja, a tako zidar, ja ali ne? Kako vas je? Prosto zidar, ja ali ne? Aha, to se zidar. Prvo vprašanje, drugo vprašanje. Poznate zgodbu o 25 kun, knut. 25? Knut. Knut? Knut? Knut. Ja. Udarcev, s knutom, ja. Poznate? Ja, seveda. Aha, a, in še treće vprašanje na škole. Moguće znate kdo je naročil umor Ivoa Kulova Ribara? A kdo ga, kdo ga je ubil? Zakaj se ubil? Naročil njegov smrt. Ja, no, glejte. Kaj bi že bilo? Prosi se da. A ja, prosi se da. Poslušajte. Komunistična partija je bila žena tajna združba. Kaj prosto zidali? To je bila tajna združba. Komunistična partija Jugoslavije in kominterna. Ni bilo treba biti še kje druge. Je absurd. Ma tudi še bi... Tudi še, ma, jaz ne, absurdno ne verjam. Komunistična partija je bila najbolj tajna služba, mislim, organizacija, ki se lahko predstavlja. Kar se tiče tega priteva, oziroma teh, on je bil res, ko je bil v Rusiji, v enem določenem trenutku, se je skregal na eni železnici z narednikom, z enim, ga je dal zapret in tile kozaki so ga tako pretekli s knutom, to je bič, ne? Ja. Da je rekel, jaz tistih udarcev nisem pozabil celo življenje. In jaz mislim, da je zaradi tega tudi potem zbežal, veste, iz tega kraja, kjer je bil, se spomnim že kje, v Peterburg. Ne? In, oziroma Petrograd je bil takrat. In je potem, sad nekaj vam zakonba se razvijela, kako se razvijela. Kar zadeva pa, kaj bi že pri tem vprašali? A ja, Ivan, poslušajte, tukaj pa, seveda, vse te zgodbe so strašno, mislim, vedno misteriozne. Ne? Ivo Lola Ribar bi se moral ukrcati na eno letalo za Kajno. Za Kajno. Zraven je bil Velebit, ki bi moral iti žni. Jaz sem z Velebitom govoril in on mi je povedal, kako so se razvijali ti dogodki. Dejstvo je, da oni bi se morali ukrcati na enem drugem polju, ne na tem mesečnem. Glivno. Oni so se ukrcali na Livnem, ampak bi se morali ukrcati na Glamoču, na enem drugem polju. Potem se je nekaj zapletlo, tako da se je vse skupaj zavleklo in ko je potem končno to letalo, ki če se je domičkano majhno letalo, vendar ne pristalo, je med tem slučajno prišel en nemški lovec, Messerschmitt, je vrgu bombo in zadev prav tega ubogega Lola Ribarja. Ja, ampak ga ubil, ne? Velebit je ostal živ, recimo. Velebit je ostal živ. Moram pa reči, da je Tito v komplot verjel. Tito je verjel, da je prišel do tega komplota. Jaz mislim, jaz sem bolj veliko za to, kar pravi Velebit, da je bil čisto dostavno en slučaj. Ampak veste, dovolite povedati o zgodbo, novica o smrti Lole Ribarja je prišla na predvečer 2. avgusta. In za Tita je bil to grozen udarec, ker je tega fanta res imel zelo rad in predstavljajte si, na to je prišel riba, ta stari riba, oče. In Tito mu je moral povedati, da je ta Lola umrl, na kar ta stari riba pravi, ja, kaj pa Ivica, to je bil pa drugi. A on že ve, tudi on je pa. Predstavljaj si, kakšen šok, kako težko za Tita samega. In je treba reči, da ta ribnika je bil toliko pri sebi, da je potem on predsedoval drugemu avtorju.
Ne? Tako da, resnično je ena čudovita oseba. Absolutno. Ja, še kaj, prosim? Ja, še eno vprašanje. A lahko dobimo ovo mesto? Koliko ste videli? Odnos do prijateljev ste opisali. Odnos do Titovih prijateljev ste opisali. Pa bi vas prosil mogoče za en kratek komentar, epizode s Kardeljem, ki v enem trenutku v 50-ih letih tudi dobil na lovu, krogla v glavo in potem bil eno leto med danes zdravljenju v Londonu. Ja. Mogoče to lahko. Ja, to je bilo leta 1961. In sicer po eni ekonomski reformi, ki jo je Kardelj nekako usilil, ampak ki se je izkazala takoj za eno polomjado. Tako da je takrat Kardelj bil resnično na odstrelu. V veliki nemilosti. In so šli v te gozdove, tam v Srem, nekje. Fazane se lovi z žiber. Kardelja je zadela sem v tilnik, oziroma tle v to kost, ena krogla, ki se jo uporablja za lov na medvede. In ta krogla je ostala v njegovi lobanji do konca njegovega življenja, ker je on je šel faktično, potem najprej so ga malo tukaj pozdravili tle, na kar je on v bistvu, veste, šel v eksil, v London, z namenom, da tam tudi ostane. On se je resnično bal za svoje življenje, pevca pa še bolj. In seveda je kontaktiral vse te najboljše specialiste britanske, kako in kaj, in oni so rekli, gledajte, da bomo se dotikali, ker je tako delikatno, je samo en milimeter od malih možganov, če se kaj zgodi, boste paralizirali. In je zaradi tega torej, Kardelj to pustil tako, kako je bilo, je vendar ne preživel. So rekli, to je en primer na 100 000, da eden preživi. Je pa še vedno ostal v veliki nemilosti. Pomislite, smo leta 1961. On se je vrnil domov, Kardelj, avgusta meseca. Novembra je bila 20-letnica Užic in so naredili eno veliko slavje. A veste, da Rankovič ni dovolil, da bi Kardelj se udeležil tistega slavja? Ker je bil v take nemilosti. Ne? In tudi pretitu, seveda. Dejstvo je pa, da je Kardelj znal manevrirati, veste, Kardelj je bil, po svoje ni bil bog, kako simpatičen človek, ampak je znal preživeti. Je znal preživeti. Jaz sicer ga zdaj nekako revolutiral, ker vidim v njem zadnjega evropskega utopista. Človeka, ki je mislil, da bo rešil človeški rod, od zgore do vzdol, s svojimi idejami. Ne da bi vprašal človeški rod, ali se tudi strinja z temi idejami. Ampak po svoje je bil zanimiv. Po svoje je bil zelo zanimiv. Vsekakor je preživel, je pa treba reči tudi, da njegovi odnosi s Titom niso bili nikoli dobri, v 60-ih in 70-ih letih. In se vi spomnite njegovega Kardeljevega pogreba? Seveda. Tito ni šel za krsto, oziroma za žalo. Tito je ostal tle na vratih parlamenta in zaradi tega, ker Kardelja ni ljubil.
Ja, ampak je tisti govor na pogrebu je bil pa... Nekaj malo več, jaz sem ti ne bo nekaj reč, ampak... Pol ure je govoril. Ja, ja, pa ti odnosi so bili zelo skrati. Kaj je Tito, resnici obaviš? Glede, on v bistvu je imel februarja 80. In potem so ga držali v umetnik kol. Zakaj? Zaradi tega, ker so se tako zelo bali Rusov. Rusi so v tistem času, decembra 1969, so ukorakali v Afganistan. V neuvrščeno državo. Afganistan je bila neuvrščena država. In, veste, kaj so peli zagrebški študente? Danas Rusi v Afganistanu, zavtra v tvom stanu. In tega so se res bali. In Dolanc je rekel zdravnikom, dejte ga ohraniti pri življenju, dokler je mogoče, ker ne vsak dan, vsaka ura nam je dragocena. In tako so tega reveža res držali v tem umetni komi glasno. Zdravniki so rekli na koncu, da še niso videli takšnega primera, da bi en pacijent bil tako uničen, kako je bil Tito Kanon. A lahko tlejš v neki duhovnem... Ja, sam gospa, jaz sem gluh, tako da morate zelo glasno govoriti, če želite to slišati. Vašo knjigo sem v teh odlokih brala, kjer pišete o tem, zakaj Tito umrl, nisem najbolj v bistvu osnovnega razloga, zakaj je umrl. Za katero boleznjo? Sarkoma. Za čim? Sarkoma. Bravo. Je imel zelo hudo sarkomo. Tako, ampak zanimivo, da 25 let potem, ko je Tito umrl, ta koprena, ta misterija, zakaj Tito umrl, še vedno nekak ni pojasnjena, tako da bi ljudje točno vedeli. On je bil izredno nediscipliniran diabetik in je umrl za vsemi možnimi posledicami diabetesa tipa 2. In znana je celo anekdota iz Brionov, ko je seveda zaradi slabih odnosov z Jovanko hotel preskočiti kosilo, bil je pa že na inzulinu. To je bilo pa nevarno, ker bi lahko hipoglikemijo padel. In je prišel njegov osebni zdravnik dol, pa druži Tito, znate, vi ste ipak šef nesvrstanih iz svetu, pa dajte, vidite, jedite, to je več, mislim, ozbiljno, ne možete tako, pa je rekel, a vi mislite, da šef nesvrstanih ne zna šta je hipoglikemija in odprl roko in je imel kocko sladkorja v roki. Tako da, to, kar ni Stalinu uspelo, je pa uspelo, hrani pa njegovem bondivanskemu karakterju. Hvala lepa. Ja, veste, on se je dolgo časa utvarjal, da ima samo išnjas. Ja, še enkrat hvala lepa za vašo pozornost, da se ne bi zanimljala. Lahko se jaz vprašam? Ja, na hitro prosim. Leta, ki je bil, kako bi rekel, drvar, ki je bil desantna drvar, zakaj niste povedali od Timofeja pa Bulgakova, ko je bila ustanovljena uprava državne bezbednosti? To je prva zadeva, kjer je bil Rankovič imenovan za šefa. To je prva zadeva. Druga zadeva, zakaj niste nikoli govorili, zakaj je Tito zavrnil, kako bi rekel, zvezdniški desant v Dalmaciji? To je druga zadeva. Tretja zadeva, zakaj niste govorili, kakšna je povezava med Jozefom, Habsburgom pa Marijo Sobieskom. Četrta zadeva, če govorimo o Habsburžanu, zakaj so ga pokopali na 4. maj. To je dan, kako bi rekel, vojne zvezde. May the force, to je 4. maj, be with you. To je jutr. Se pravi, to je klasični prostozidarski dan. Tudi 1. maj je prostozidarski dan, pa da ne bom govoril. Mogoče imate vi povrga, vsak način, edina... Imamo še to, plošča je njegova od Habsburžana v Vatikanu zlata. To bi tudi lahko povedal, pa ni bil sam enkrat v Vatikanu, tudi kuca postali so potiš. Masi kaj od tega, kar se rekel, ne vem, kar se tiče tistega izkrcena v Dalmaciji,
je bilo pa nekaj zelo mestega, ker so se oni bali, da bodo Angleži naredili tisto, kar so hoteli, da bodo naredili Angleži tisto, kar so naredili v Grčiji. A lahko še to povem, kar ste že rekli. Marko se je Tito izdal zaradi tega, kar se z Angleži takrat zdilo, da je ljubo podporo. To je prva zadeva. Kot govorite, 45. leta bi mogel povedati, da je oziroma Tito se skregal z Stalinom za tega, ker je hotel Balkansko konfederacijo imeti z Bulgarijo in svojim sošolcem Edvarjem Hodžom. To je ta zadeva. Pa je poslal dva bataljona v Albanijo, zaradi katerega je Stalin ponoril. To je dejanski razlog. Ko omenjate Zilo, se bi mogel povedati, da je osnovni problem, da on ni priznal administrativnih mej. On je hotel srbsko, kako bi rekel vprašanje, malo drugače stvar. Ampak da ne bomo. Hvala za vaša dopolnila, ne morem, nima kaj več. Hvala lepa. Tema, predvsem ena, ni to,